Cenjene poslanke in poslanci, spoštovani gostje, lepo pozdravljeni. Kulturni dan je praznik slovenske ustvarjalnosti, slovenske besede, slovenske glasbe, uslika ujetih trenutkov zgodovine z mojstrskimi rokami oblikovanih in dopogibih. Delček te ustvarjalnosti tudi danes gostimo v državnem zboru. Za uvod se nam bodo učenci osnovne šole Dob predstavili skupinsko deklamacijo Prešernove zdravljice. France Prešeren, zdravljica. Spet trte so rodile, prijatelji, vince nam sladko, ki nam ožive žile, srce razjasni in oko. Ki utopi vse skrbi, po trtih prsih upbudi. Komu najpred veselo zdravljica, bratje, čmo zapet. Bog naša nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Vrate vse, kar nas je, sinov sloveče matere. Sovražnike so blakov, radu na našega trešči grom. Prost, ko je bi očakal, naprej naj bo Slovencev dom. Naj zdrobi, mihroki, si spone, ki jim še drži. Edinost, sreča, sprava, k najmu ne nazaj se vrnajo. Otrok, kar jim je slava, vsi naj si v roke sežejo. Da oblast, iznjo čast, ko pred, spet naša bosta last. Bog živi vas, Slovenke, prelepe, žlahtne rožice, ni take mladenke, ko naše je krvi dekle. Naj si nov, žalotno, iz vas v strah sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije, zdravljica vaša, vi naš up, ljubezni domačije, noben naj vam ne smrti strup, ker po nas, bode vas, je srčno branje kot mi za čas. Živej naj si narodi, ki hrepe nedno čaka dan, da koda sonce hodi, prepiri sveta popregnan. Da rojak, prosno vsak, ne vrak, le sosed pomejak. Na zadnje še, prijatelji, kozarce zase vzdignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcih mislimo. Dokaj dni naj živi Bog, kar nas dobrih je rodil. Sodelavke, sodelavci, obiskovalke in obiskovalci, vlastni mlade obiskovalke in mladi obiskovalci. Jutri praznujemo slovenski kulturni praznik, Prešernov dan, in prav je, da ga počastimo tudi v državnem zboru v hramu slovenske demokracije. Slovenska kultura nam je skozi zgodovino omogočila, da smo, če si lahko sposobili besede Primoža Trubarja, stali in obstali. Proslovenski kulturi in jeziku se imamo zahvaliti, da smo tudi skozi stoletja, ko nismo imeli samostojne države, ko nismo imeli politične samostojnosti, vzpostavili in ohranili svojo identiteto. Primož Trubar je že več kot 400 let, preden smo dobili samostojno slovensko državo, vzpostavil temelje slovenskega knjižnega jezika, in s tem postavil slovenski jezik obok razvitim evropskim knjižnim in liturgičnim jezikom in v svojih rojakih, ki jih je, oziroma ki nas je takrat imenoval Ljudi Slovenci, predramil zavest o skupnem jeziku, o skupni pripadnosti, torej o identiteti. Tri stoletja po Trubarju je iz malega slovenskega naroda umeščenega v prostor med velikim germanskim, romanskim, slovanskim in ugrofinskim svetom je šel še en velik pesnik, še velik umetnik, France Prešeren. In po njemu se ime tudi naš kulturni praznik. Prešeren, kot vsak velik umetnik, vsak velik pesnik, je v srcu nosil veliko ljubezni, hrepenenja, pa tudi veliko bolečine in razočaranja nad življenjem. Tako je recimo v pevcu zapisal, kako biti hočeš poet in ti pretežko je v prsih nositi pekel ali nebo. Stanu se svojega spomni, trti brez miru. Predvsem pa je v svojem srcu
nosil tudi slovenstvo. Zato je na vprašanje, smo malo prej slišali, komu najprej veselo drvico brate, čemo se spet, odgovoril, Bog našel nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Brate, vse, kar nas je, sinov, stoveče, matere. Zato je prav, da njegov spomenik tako izrazito stoji na enem najlepših trgov naše prestolnice. Zato je prav, da smo sedmo kitico njegove zdravljice povzeli kot besedilo, oziroma prevzeli kot besedilo slovenske državne himne. Naj spomnim, ta sedma kitica je visoka pesem svobodomiselnosti in miroljubnosti in je bila v času, ko je napisal tudi izraz velikega poguma. Se je takratna oblast, ki je zatirala svobodomiselnost, grobo cenzurirala. To, da smo to besedilo vzeli za besedilo naše državne himne, pomeni, da smo s tem tudi postavili pesnika in s tem slovensko kulturo visoko na piedestal narodne zgodovine. Slovenska kultura je bila od Trubarja preko Vodnika, Linharta, Prešerna in vseh drugih navdihnjenih in drznih velikih mož in žena, tudi nosilka slovenskega nacionalnega projekta. Kako pa je s tem danes? V današnjih kriznih časih na vseh koncih iščemo možnosti, kako privrčevati. Pri tem pa moramo biti na področju kulture posebej pozorni in posebej skrbni. Ne glede na različna mnenja, ki se tretni preješa od tega, ali je obstoj samostojnega ministrstva za kulturo ključnega pomena za razvoj slovenske kulture ali ne, mislim, da se vsi strinjamo, da vrčevanje ukrepi, ki so se v času krize nujni, kulture ne smejo prizadeti. Da se moramo vrče zavedati, da mora država tudi svojim proračunom odigrati pomembno vlogo na področju kulture, kajti kultura je pomembna za obstoj in razvoj narodovega duha. In zaradi tega moramo tudi družno ugotoviti, da kultura ne more biti zgolj tržno blago ali potrošno blago, ampak je javna dobrina. Mimogrede, že Prešeren se je zavedal nevarnosti komercializacije kulture, ko je v elegiji svojim rojakom zapisal: Kranjc, ti le dobička išeš, bratov svojih niti mar, kar ti bereš, kar ti pišeš, mora dati gotov denar. In mislim, da se moramo vsi, še posebej pa politiki, zavedati, da je potrebno področje kulture še posebej skrbno ravnati. Del slovenske kulture je seveda tudi slovenska naravna kulturna dediščina, zato mi je posebno veselje, da ob kulturnem prazniku otvarjamo tudi prelepo razstavo, fotografsko razstavo gospe Alenke Slavinec z naslovom Slovenija v nas. To so fotografije lepicancev v naravnem okolju, 20 fotografij, ne samo, da so estetsko res dovršene, izjemno zanimive, ampak vsaka od njih nosi tudi neko simbolno sporočilo. Od rojstnega leta naše samostojne republike, torej leta 1991 pa do leta 2011, vsaka fotografija simbolizira eno leto na zelo, zelo zanimiv način, tako da vam svetujem, da ste kot avtorica, kot peljala skozi to razstavo, posebej pozorni na to simbolno sporočilo. Vsem vam želim, da bi vam bil vsak dan kulture poln, ne samo jutrišnji kulturni praznik, ampak vsak dan. Želim tudi, da bi bil mandat državnega zbora, ki smo ga pravkar začeli, čim bolj kulturen, da bi se to odražalo tudi v razpravah v tele dvorani, tule pred vami, za mano, pa tudi v drugih sejnih sobah državnega zbora, da bi razpravljali kulturno, pa tudi, da bi včasih s kakšnim duhovitim citatom kakšnega velikega slovenskega pesnika ali pisatelja popestrili razprave. Želim vam tudi veliko veselja in užitkov ob spremljanju kulturnega programa v nadaljevanju in pri ogledu razstave, pa tudi sicer vam želim veliko veselja in užitkov ob dobri knjigi, ob lepi pesmi, ob dobri gledališki predstavi.
In zaključimo v optimističnem duhu, tudi prešerni, kljub vsem tegobam in bolečini, vendarle, kako nas dejal, na zadnje še prijatelji kozarce zase odignimo, ki smo za to se zbrali, ker v srcu dobro mislimo. Dokaj z njih naj živi Bog, kaj nas dobrih je ljudi. Hvala za pozornost.